Pa od teh strank lažje trpijo, so po večini ženske ali imaš Ja, ženske moške? ne, po Ženske. 80-90% ženska, Ja. definitivno. Načeloma ženske, ko počneš celo življenje, pa depilacije, pa kremice, pa petka, veš, so nekako navajene na pač fizično bolečino, ne vem, kako karkoli. Še to Ne, slišiš, ker mi mislimo. smo bolj na komot narejeni. Ja, mislim, mi že menstruacije nimamo, ne? Kaj? Faktor, Vi da ne. nimate? Čak, Puberteta. kva, kva.